Ob omembi Milana Kučana se nam pred očmi hitro pojavi serija oznak, ki v slovenskem političnem miljeju krožijo že skoraj od osamosvojitve. Stric iz ozadja, globoka država, udbomafija, Kučanov klan, palček iz Murgel. Predvsem v desničarskih medijih so te oznake že del klasičnega repertoarja pisanja tako o Kučanu kot o slovenski politični levici. V 90-ih so te etikete polnile tudi bolj klasične medije, kot je na primer časnik Delo. A kaj je dejansko izvor vseh teh pojmov? Kako in kdaj so postali del slovenske mentalitete in splošnega govora o tranziciji? Na ta vprašanja si lahko odgovorimo le, če se vrnemo k sami zasnovi in izvoru nekaterih od teh pojmov. Arhitekt pojma udbomafija je Edo Ravnikar mlajši, sin velikega arhitekta Edvarda Ravnikarja in avtor knjige Udbomafija – priročnik za razumevanje tranzicije iz leta 1995. Ravnikar je leta 1992 pričel s pisanjem kolumn v Delu in že v prvi kolumni ekstenzivno govoril o mafijskem delovanju tako jugoslovanske, kot nasploh celotne južne ekonomije, kot jo pogosto imenuje. Za razumevanje njegove podobe udbomafije moramo torej stopiti korak stran od samega dozdevnega mafijskega podtalja in poskušati razumeti, na kakšen način si Ravnikar predstavlja ekonomsko podobo sveta. Ko beremo Ravnikarjevo knjigo, težko spregledamo ves čas prisotno figuro srbskega vladarja, kneza Miloša Obrenoviča. Ta s tranzicijo, navidez nepovezana figura, ima za Ravnikarja globlji pomen. Predstavlja arhetip tako imenovane azijatske oziroma orientalske civilizacije, ki jo je v Evropo prinesla turška zasedba in naj bi sledila barbarskemu principu delovanja, ki ga Ravnikar imenuje arhaični ekonomski koncept. Nasproti zaostalemu vzhodu je postavljen civiliziran zahod, katerega ideal naj bi bila Švica. Če citiramo Ravnikarjev opis obeh konceptov, v grobem recimo, da ima vsaka vladajoča elita na razpolago dva ekonomska koncepta. Za katerega se bo odločila, je odvisno od tega, kako je sposobna. Prvi je arhaičen, brez ovinkov mu recimo grabež, ker zahteva lovišče, na katerem bo plenil. Drugi je tisti moderni. Družba poskrbi za možnosti ustvarjalnega dela, mir in pravni red. Ta koncept je intenziven, kot je prvi ekstenziven. Razlika v produktivnosti je ogromna. Vmes so zmesi enega in drugega. Ravnikar zgodovino Slovenije razume v skladu s tovrstno opozicijo med vzhodom in zahodom, pri čemer jug in socialistična Jugoslavija prevzameta poteze vzhodnega barbarizma. Natančneje, v Ravnikarjevih očeh je razvoj Slovenije v 19. in zgodnjem 20. stoletju že šel v smeri modernosti, v smeri Švice. Združitev Jugoslavije po prvi svetovni vojni pa je ta trend ustavila in Slovenijo poslala po poti kneza Miloša in posledično v 70-letni zaostanek za razvitimi zahodnimi državami. Takšno pojmovanje ekonomije in slovenske zgodovine Ravnikarju omogoča, da v svoji knjigi in kolumnah razvija teorijo o jugoslovanski mafiji ali udbomafiji. Vprašamo se, zakaj pa sploh govori o mafiji? Tej konstrukciji so kritiki namreč pogosto oporekali ravno z argumentom, čež da je mafija stvar Italijanov in nima veze s političnim delovanjem Jugoslavije. A Ravnikar mafijo razume na bolj splošen in abstrakten način, kot kriminalno delovanje v tajnih krogih. Zato lahko za mafijo označi jugoslovansko tajno policijo, tako imenovano udbo oziroma službo državne varnosti.
Ta naj bi odražala vse grozote jugoorientalskega režima, nadzorovanje, izsiljevanje, zapiranje, plenjenje, skratka vse, kar Ravnikar vidi kot kriminalno delovanje jugoslovanskih držav. Pomembno je, da UDBA za Ravnikarja z razpadom Jugoslavije ni izgubila niti moči, niti volje do plenjanja. Iz njenih vrst naj bi se razvilo jugoslovansko zarotniško podtalje, tajne skupine, ki ustrajajo pri vzdrževanju arhaičnega ekonomskega principa v navidez osamosvojenih državah. V zadnjih letih Jugoslavije naj bi UDBA mafija gradila svojo moč predvsem na zbiranju finančnega kapitala, pri čemer Ravnikar govori o privatizaciji podjetij v začetku 90-ih in bojih za lastninjenje po osamosvojitvi. Njeno jedro naj bi še vedno bilo v Beogradu, kar pomeni, da naj bi se srbsko umešavanje v slovensko ekonomijo s tranzicijo ne končalo. Delovanje UDBA mafije, torej za Slovenijo, pomeni predvsem nadaljno vpetost v arhaični ekonomski koncept, ki temelji na grabežljivosti nekaj posameznikov. Iz tega pa sledi, da osamosvojena republika še vedno ne more postati Švica. Ravnikar tako začrta strateško polje, na katerem se bo poznaje borila desnica v posttranzicijski Sloveniji. Stari režim ni izginil, še vedno je tu, nadzira našo politiko in oblikuje našo ekonomijo. Komunisti so ostali na oblasti, vsa trenja, napake in razočaranja novega režima so lahko postavljeni na ramena starih elit. A še več kot to, tisti, ki naj bi nam za kuliso osamosvojitve zares vladali, predstavljajo tuj civilizacijski princip, so tujek v slovenskem telesu, ki preprečuje Slovencem, da bi postali to, kar zares so in morajo biti, pravi zahodnjaki. Kot predstavnik lažne tranzicije se v Ravnikarjevi zgodbi pojavi tudi Kučan, a nastopa le kot eden izmed mnogih članov UDBA mafije in ne kot poglavitni zarotnik. Kmalu po izdaji Ravnikarjeve knjige pa njegova vloga v domnevni zaroti proti osamosvojenim Slovencem prične dobivati nove in bolj pretresljive razsežnosti. K temu je med drugim prispevala knjiga Kučanov klan, ki jo je leta 1996 spisal novinar revije Mag Danilo Slivnik. Po Slivniku je bil Kučan v ospredju oziroma v ozadju vsega podtalnega dogajanja med tranzicijo. Nadebudni predsednik države naj ne bi bil povezan le z UDBA mafijo, o kateri je veliko povedal že Ravnikar, temveč tudi z še bolj tajno skupino ljudi, ki jo Slivnik preprosto imenuje organizacija. Organizacija naj bi bila najbolj varovana skrivnost jugoslovanske dobe. Po Slivniku naj bi šlo za nekakšno oblast nad oblastjo znotraj jugoslovanske partije, za majhno skupino ljudi, ki za kulisjem uradne politike vodi vse prave posle. Del skrivnostne organizacije naj bi bila tudi Kučanova partijska učitelja Ivan Maček Matija in Stane Dolanc, ki Kučana nista le upregla v sam vrh partije, temveč naj bi ga konec 80-ih tudi upeljala v tajno delovanje organizacije. S pomočjo najvišjih jugoslovanskih elit, ki so sestavljale organizacijo, naj bi Kučan ustvaril Kučanov klan, prikrito združbo z dvostopensko strukturo. Njegovo osnovno jedro naj bi sestavljali Kučanovi najtesnejši sodelavci, prijatelji in zaupniki, okoli jedra pa naj bi se zbiral še širši krog članov, ki s Kučanom in njegovimi najbližjimi sodelujejo na podlagi skupnih interesov. V najožji krog naj bi od samega začetka sodila znana imena, kot so Mitja Gaspari, Spomenka Hribar, Dimitri Rupel, Niko Kavčič, Janez Zemljarič in za dan današnji pogled morda nekoliko ironično tudi Jelko Kacin. Tisti, ki naj bi v Kučanovem klanu sodelovali na podlagi skupnih interesov, pa naj bi prihajali iz dveh skupin. Na eni strani naj bi to bili parlamentarni in strankarski funkcionarji, kot so Ciril Ribičič, Borut Pahor, Vika Potočnik, ter celo Zmago Jelinčič ter Igor Omerza, po drugi strani pa naj bi se okoli Kučana smukali vplivni gospodarstveniki,
kot sta nekdani direktor Ljubljanske banke Metod Rotar in guverner Banke Slovenije France Arhar. Ena izmed Slivnikovih osrednjih tez je, da se je Kučanov klan uspešno infiltriral v kroge tedanje Demosove osamosvojitvene vlade in na koncu tudi povzročil njen padec. Zanimivo je tudi, kako vlogo Demosa opredelita tako Ravnikar kot Slivnik. Glavne akterje osamosvojitvene vlade oba označujeta kot naivne v odnosu do zlonamernega Kučana, predvsem v obdobju takoj po osamosvojitvi. Ravnikar predstavnike Demosa vidi kot nevešče politike, ki kot taki pravzaprav sploh niso posedovali spretnosti, da bi ustvarili razmere, ki bi jim omogočile soočanje z udbo mafijo in preprečevanje njenega vpliva. Slivnik pa nasprotno trdi, da so bile peruti Demosu pristrižene ne zaradi pomankanja politične spretnosti, temveč zaradi sabotaže infiltrirancev iz Kučanovega klana. Ravnikar pomladno vlado vidi kot zeleno, neizkušeno, Slivnik pa neuspeh slovenske tranzicije pripisuje sabotaži. Teorije o Kučanu kot udbomafijskemu zarotniku bi prav verjetno ostale na obrobju slovenskega konspiracionizma, če se jih ne bi oprijel in pričel širiti tudi osamosvojitelj in takratni obrambni minister Janez Janša, ki Kučana še dan danes prišteva med svoje velike nasprotnike. Pa vendar temu ni bilo vedno tako. V svoji prvi knjigi Premiki iz leta 1992 je Janša Kučanu celo še priznaval določene zasluge za osamosvojitev, a kmalu potem so teorije o Kučanovi zaroti proti samostojni Sloveniji zalet dobile tudi pri Janši. Kot obrambni minister je leta 1993 takratnega predsednika Kučana obtožil stalinističnih metod poskusov infiltracije komunistov v meščanske stranke. Po Sloveniji pa so začele krožiti računalniške diskete, z datoteko sheme široke hobotnice vpliva, ki naj bi razkrivala tajno zarotniško omrežje Kučanovega klana. Leta 1994 je Janša v knjigi Okopi obširneje razvil teorijo o Kučanovih političnih zarotah. Sloveniji naj bi po njegovih besedah še vedno vladali pripadniki prejšnjega režima, združeni v organizaciji, ki jo vodi Kučan. To zloglasno kliko Janša opiše kot neformalno povezavo nekdanjih vplivnih kadrov politične policije, komunistične partije, socialističnega gospodarstva in režimskih sindikatov, ki prek osebnih zvez in poznanstev ter z uporabo mafijskih, to je nelegalnih kriminalnih oblik delovanja, ohranja nekdanjo moč in vpliv. Janševo prepričanje o Kučanovem udbomafijskem delovanju sta domnevno podkrepila dva medijsko odmevna dogodka. Julija 1993 v času razcveta nelegalne trgovine z orožjem, ki se ga je med jugoslovanskimi vojnami prodajalo hrvaškim in bosanskim enotam, je strani obrambnega ministrstva pod vodstvom Janeza Janše prišlo do domnevnega velikega razkritja. Na mariborskem letališču so odkrili več kot 120 ton orožja. Zaradi mednarodne prepovedi prodaje orožja Bosni in Hrvaški, slovenski politični vrh in obveščevalne službe niso upali priznati, da gre pri tem orožju za dogovorjen transport. Dva dni po odkritju pa je Janša na tiskovni konferenci podal svojo, še bolj zloveščo razlago skrivnostnega orožja. To naj bi služilo poskusu državnega udara v Sloveniji, ki naj bi ga načrtovali komunisti. Leto pozneje je v svoji knjigi Okopi tudi zapisal, da je bila afera z odkritim orožjem neizpodbiten dokaz za obstoj dobro organizirane, politično trdno zasidrane in zaščitene udbomafije pri nas, ki za širjenje svojega podtalnega imperija izkorišča tudi svoje stare navezave in poznanstva po svetu. Ocenil je, da so Kučanovi privrženci s pomočjo na letališču hranjenega orožja želeli popolnoma zatreti priborjeno osamosvojitev in demokracijo.
Druga situacija, ki naj bi Janševo konspiracionistično tezo še dodatno podkrepila, je zlovešča izjava, v kateri naj bi takratni predsednik Republike Slovenije priznal svoj zarotniški in arhaično-azijatski modus operandi. Za premagovanje sovražnika, naj bi izjavil Kučan, so dovoljena vsa sredstva. Ne samo tista, ki jih pozna demokracija, torej argumenti, protiargumenti, ampak vse tisto, kar z demokracijo nima nobene zveze. To je najprej diskvalifikacija in potem likvidacija, če je potrebno tudi fizična. Te besede je Kučan sicer res javno izjavil februarja leta 1994 na poslanskem večeru z Borutom Pahorjem v Novi Gorici, vendar je to izrekel kot kritiko tovrstnega političnega delovanja. Kljub temu je del desnice z Janšo na čelu v državnem zboru zahteval parlamentarno sejo zaradi predsednika, ki je po njihovih besedah navajal možne scenarije o likvidacijah. Krvava legenda o likvidatorskem palčku iz Murgel je bila rojena. Vse ostalo pa je, kot pravimo, zgodovina. Kljub konspiracionistični zasnovi teorijo o vplivu in moči nekdanjega predsednika Republike Slovenije ne moremo zanikati dejstva, da je Milan Kučan po osamosvojitvi sprva še zmeraj ohranjal veliko mero neformalne moči. Kot nekdani vodja vladajoče zveze komunistov Slovenije, ki se je ob padcu socializma preobrazila v socialdemokratsko stranko, je Kučan zagotovo imel vzvode za doseganje političnih ciljev. Teh zgolj s formalnimi pristojnostmi ne bi bilo mogoče doseči, saj sta se državni aparat in ekonomska elita na čelu z vodilnimi v slovenskih podjetjih in institucijah menjala postopoma. A ta isti Kučan je kot vodja Zveze komunistov tisti čas predstavljal desno oziroma liberalno krilo takratne partije, ter tako tudi vodil njeno preobrazbo v stranko meščanskega tipa, ki je sodelovala pri rušenju socializma in restauraciji kapitalističnega reda. Kučan tako ni dejavno nasprotoval politiki privatizacije, prostotržnim reformam, evrointegracijam in vključevanju v pakt NATO, temveč je nekatere od teh politik celo podpiral. V nasprotju s svojim domnevnim levičarskim ali komunističnim privrženstvom je na zadnjih predsedniških volitvah že v prvem krogu podprl kandidatko neoliberalne sredine Natašo Pirc-Musar. Kljub tovrstnim političnim potezam pa Milan Kučan ohranja vlogo dežurnega sovražnika slovenske desnice tudi dolga leta po koncu dveh predsedniških mandatov. V nekaterih desnih medijih pa se še dan danes pojavlja kot neformalni voditelj slovenske levice in njene civilne družbe ter glavni krivec za večino resničnih in neresničnih problemov slovenske družbe.